V zgodbi bomo poskušali opisati pokrajino na tak način, kot jo čutimo, tako kot so nam o njej pripovedovali. Razmišljali bomo le o dobrih ljudeh. Le kakšni naj bi bili, saj v tej pokrajini živijo le dobri ljudje. Ali si že kdo morda misli, katera pokrajina je to? Le ena je in ni ji podobne na svetu. To je pokrajina, kjer živijo sami dobri ljudje. Ti ljudje ne poznajo bogastva, poznajo pa ljubezen. Ljubezen, to je nekaj, kar jih povezuje. Vendar ponekod to ljubezen razdira hrepenenje. Hrepenenje po boljšem življenju, po kruhu, ki je ponekod slajši, ali pa tudi ne. Hrepenenje po dobrinah, o katerih so slišali. Čeprav je zamrla stara pesem obmurske ravnine, pa v ljudeh odmeva nova pesem s prastaro melodijo. Popotnik, če jo želiš slišati, se podaj med polja, potoke, med valujoče gričke Goričkega, ki so prepleteni z gozdički in goricami na vzhodu, ter prleških gričev, ki so na gosto posejani z vinskimi kletvi in kjer počasi zahaja sonce. Pozdravljeni v naših krajih, po Sloveniji že znanih. Prekmurje vas pozdravlja in z njim vsak, ki tu živi in ustvarja. Dežela naša ni velika, pa vendar vsakega zamika, da obišče naše kraje, vidi njih značilnosti, navade. Bogastvo naše je gotovo žito, klas je rženo, valovito. To morje zrnja, zrelo, rumeno, prav vsemu svetu ponujeno. Ne da mi več rasla travica zelena, gdje se mi je šetala ljubica liblina, gdje se mi je šetala ljubica liblina. Nikaj se ne javči, ljubica liblina, či te ne bom mogel jaz pred oltar pelati, či te ne bom mogel jaz pred oltar pelati, pred oltar pelati, roko ti podati, roko ti podati, lice kušuvati, roko ti podati, lice kušuvati. Lepa je vsaka dežela, vsaka ima svoj čar in svoje bogastvo. Tudi ravnina ob Muri premore veliko lepote in bogastva. Pa včasih ljudje potrebujemo nekoga, ki nam pove: poglej drevo, in šele takrat opazimo drevo, ki kvišku steza svoje veje. Poglej korenine, močno deblo, razvejano krošnjo, poglej sadove. Vsi ljudje se v nekem življenjskem obdobju vračamo k koreninam in se sprašujemo, kako so živeli naši očetje in matere.
Prisrčno pozdravljeni vsi zbrani. Nocoj bomo spoznavali Pomurje, morda nekoliko bolj Prekmurje. Zbrani smo namreč v Beltincih na tako imenovanem Markostom. Deklice in fantje tukajšnje osnovne šole nam bodo, verjamem, da na svoj najboljši način poskušali predstaviti pokrajino, v kateri so se rodili, v kateri živijo in v katero se bodo vračali. Če tudi jih bo pot zaradi študija, morda iskanja boljših življenjskih pogojev nekoč odpeljala daleč v stran. Ti fantje in dekleta, verjemite, z velikim veseljem, odgovornostjo in spoštljivostjo negujejo svoje korenine. S pomočjo pesmi, šeg in navad, plesov, otroških iger. To nosijo v srcu. Tega pač ne bodo mogli pozabiti v velikem svetu. Korenine in vrednote dedkov in babic bodo ostale in se gotovo vsej deloma ohranile.
Stari ste od kolena meše, pa od podplata vekše. S friškimi petami, pa punimi mušnjami. Je poznam, svatide, ko se pistek pomitsko ženita. Na zelenoj trati sta se srečala, ona mu je rekla, da ga rada ima. Juli, Juliška, Juli, Juliška, ona mu je rekla, da ga rada ima. Sa gostovanje se služi, mi pa imamo mladoženca, lušnoga, veseloga. Hop sa nodrajsa, sa gostovanje se služi, mi pa imamo posvarbice, lušne in vesele. Hop sa nodrajsa, sa gostovanje se služi, mi pa imamo družbane, lušne in vesele. Hop sa nodrajsa, sa gostovanje se služi.
Dober dan, gospod. Dober dan, A vas dober dan. lahko samo malo zmotim? Ja, seveda. Veste, prihajam namreč iz Ljubljane in sem v Prekmurju o vaših prelepih krajih slišala marsikaj zelo lepega. Zato sem se nekako odločila, da vas tudi malo obiščem in bolje spoznam. Videla sem že otroke, kako lepo plešajo. Ja. Ampak zdaj pa bi rabila eno informacijo in sicer me zanima, kje pa je Zavod za turizem Beltinci. A mi lahko poveste? Seveda lahko, to pa ni daleč. Greste malo nazaj, kakšnih 200 metrov, pa potem zavijete levo. Tam boste potem videli na levi strani že cerkev svetega Ladislava, na desni pa Beltinski grad, v katerem je muzej lekarništva in Zavod za turizem in kulturo. No, po vaših napotkih se mi ne zdi nekako težko. Upam, da bom tudi našla. Brez Vendarle skrbi. pa veste, vseeno preden odidem, med plesom sem opazila eno našemljeno figuro oziroma pustno šemo. Vas moram kar malo popraviti, to ni nobena pustna šema. To je naš pozvačin, ki vabi na poroko. Na gostovanje, kakor mi tu pravimo. Oblečen pa je vlaneno obleko z brisačami, na katerih so rože iz krep papirja, na glavi ima kapo s pavjimi peresi, v roki pa sekirico z ježem. No, v Prekmurju imamo poleg običajnega gostovanja tudi borovo gostovanje. To je običajno tam na Goričkem in pripravijo ga pa v tisti vasi, v kateri se mladež v predpustnem času ne poroči. Njim v sramoto seveda. Sicer pa, veste kaj, jaz vas kar vabim, da prisedete, pa da kakšno še rečeva na to temo, pa da poskusite super. seveda vse te dobrote, ki jih imamo pri nas na gostovanju. Krapci, pa gibance in tako naprej. Z velikim veseljem. Najlepša hvala. No, na pozvačinu ste videli rože iz krep papirja, ne? Zanimive in lepe stvari, pa prav iz tega materijala izdelujejo še danes, recimo mladi v Gančanih, ki vsako leto iz tega materijala pripravijo, ne samo iz tega, tega dodajo, na majoš, torej na majsko drevo, ki ima pri njih nekoliko drugačen pomen. Prvič so ga namreč postavili možje in fantje v spomin na srečno vrnitev iz Prve svetovne vojne. Dober dan, Bog daj, Treza, domov sva prišla. Dober dan. Treza, nam pokažeš, kako se delajo cmeri pa rože za majoš? A ti se seta pa malo delala. Ajdi, kam majoš postavljale. Gledajte, teta Hedvika nam je pa že krane za majoš napravila. Oj, kak so lepe. Veste kaj, odlično je bilo, res. Vas bom prosila potem za recept in te vaše pogače poskusila speči tudi potem v Ljubljani. Zdaj pa se bom vseeno odpravila, da poiščem torej Zavod za turizem Beltinci. Najlepša hvala za prijaznost.
O, dober dan, pozdravljeni. Veste, Dober dan. prav vesela sem, da sem vas še enkrat srečala, namreč nisem imela sreče. Zavod za turizem Beltinci je bil zaprt, pisarna je bila zaprta, uslužbenke so verjetno na terenu, tako da kaj več kot od teh prospektov pač nisem izvedela, ampak mi je bilo pa prej tako všeč in tako dobro, da bi vas prosila, če bi mi lahko mogoče vi kaj razložili še o Prekmurju. Rade volje, kar izvolite. Veste, tukaj sem nekaj zasledila, o stavbni dediščini recimo, piše grad v gradu na Goričkem, jaz pa sploh ne vem, kje je to. Ja, res je, grad v istoimenskem kraju na Goričkem je nekaj posebnega, že po velikosti, kakor tudi po obliki in gradnji. Tudi zaradi parkov v okolici, zgodovine in prebivalcev. V Pomurju imamo še številne gradove, ki vsak skriva kakšno posebnost in zanimivost, recimo v Murski Soboti z značilnim baročnim portalom, pa grad v Beltincih, ki ste ga že obiskali, pa potem v Rakičanu, v Negovi. Poseben primer stavbne dediščine je tudi Rotunda v Selu. Gre za romansko kapelo iz 13. stoletja s poslikavami iz poznejših obdobij. Pa cerkev v Turnišču, gre za prekmursko-romarsko središče, to moramo izpostaviti, pa tudi Plečnikovo cerkev v Bogojini. Ste morda slišali za majhen kraj Ženavlje na Goričkem? Niste. No tam je namreč leta 1934 pristal stratosferski balon z belgijskima letalcema. Takrat se je o Prekmurju pisalo po Evropi in Ameriki. Novinar Jutra iz Ljubljane je zapisal, da Prekmurje ni Sibirija, ampak pokrajina prijaznih domačinov, ki se bosta letalca še dolgo spominjala. Ko sta odhajala v domovino, jima je Vilko Novak podaril zemljevid slovenske krajine in knjigo dr. Slaviča Prekmurje 1919. V teh pomembnih časih za Prekmurce je živel tudi Ivan Jerič, borec na Soški fronti, narodno zaveden, pokončen in ponosen Prekmurec in Slovenec in zelo pomemben člen v boju za priključitev Prekmurja po prvi svetovni vojni k kraljevini SHS. Že prej je narodno zavest Prekmurcev spodbujal s prevajanjem v prekmurščino prvi prekmurski pisatelj Miklavž Kuzmič, njegovo delo pa nadaljeval Jožef Košič. Na podoben način je prekmurskemu narodu služil Štefan Kuzmič. Z desnega brega reke Mure prihajata Franc Miklošič, največji slovenski slavist in jezikoslovec, sodobnik Kopitarja in Prešerna ter soustvarjalec programa Zedinjene Slovenije. Eden najbolj znanih Slovencev 20. stoletja pa je gotovo dr. Anton Trstenjak, veliki mislec in raziskovalec, ki je veliko pisal o družini lastnega naroda. Tra la la
sem se kar malo zasanjala. Res lepo zapeta pesem, čudovita melodija, ampak besedila pa nisem razumela. Moram priznati, čisto nič. Ja, če pa je tako, pa naj vam podarim slovar beltinskega prekmurskega govora, ki ga je napisal Vilko Novak, naš domačin, o katerem smo že govorili. Vilko Novak je veliko pisal o slovenski ljudski kulturi, tudi prekmurski, seveda odkoder je izhajal, saj je bil rojen tukaj pri nas v Beltincih. Prekmurci imamo sicer veliko zaslužnih mož, ki so bili zbiratelji ljudskega blaga in tako ohranjevalci slovenske identitete Prekmurcev. Naprimer Štefan Kür iz Bratonec, ki je med drugim zbiral ljudske pesmi, ki so jih peli fantje in dekleta. In bil poleg Ivanocija in Klekla, mimogrede naj povem, da smo prej slišali Kleklovo pesem Mira zašepetala, najboljši poznavalec narodnega jezika. Pa če se vrnemo k Štefanu Kürju, poudarjena domoljubna nota, sicer pa najuspešnejši ali pa eden izmed najuspešnejših narodnih voditeljev ogrskih Slovencev. Treba je povedati tudi kakšno besedo o tukajšnjih duhovnikih. Ti so imeli velik pomen za ohranjanje slovenstva v Prekmurju. Še posebej pa moramo poudariti versko strpnost med prebivalci Prekmurja. V medsebojnem spoštovanju in toleranci so živeli in še živijo Židje, katoličani, evangeličani, binkošniki. Drugod po Sloveniji nikjer ni toliko cerkva, kapelic in križev kot v Prekmurju. Ljudje so versko strpni in se lepo razumejo. Prekmurec rad molči, malo govori. Njegova govorica je počasna in prepričevalna. Njegov dialekt je pojoč, čisto drugačen kot kranjski in koruški, toda prav tako lep. Včasih se zdi mnogim celo lepši. V tihom večeri mira šumi, jagnjeti vrbe zasanjane ob vodi šelestijo. Val za valom mimo hiti v meglice. Dekla na bregi stoji in v bistri vodi gvant bere. Čuje mure se šumenja, na vodi plava brod, šum pa plava ta v daljavo. Pod jelšami je stari mlin, mlinar stopa prek brvi, mlin pa mele in ropoče. Baci, cora piaci bene, scocci ritma, moci riba, fride, ripojej, mati bravi, doktor Bej. Klipa, klopa, klipa, klopa, klipa, klopa, klipa, klopa. O bistrem potoku je mlin, cin, cin, a jaz sem pa mlinarjev sin, cin, cin. Ko mlinček ropoče in voda šumja, srce mi veselo igra, igra. Ko mlinček ropoče in voda šumja, srce mi veselo igra.
sem kruh spekla. Vajka, klipal. Paolo, lej plate. Jaz sem se pa najbolj nočem. Še to pa je, pa majki tu. Molčateč. Skratka je pa najboljša. No me neko ne smita pozabiti. pozabili, zemici samo pa jej. Plate. Jej, ko bi tako veliki kak je. Jasno, jasno. Tam, ob ravnom bregi Mure, delo žmetno ide z dneva v den. Ciglari pa biraši žmetno delajo noč pa den. Če sem torej prav razumela, ciglari so izdelovali opeko, bujraši pa... Bujraši. Se mi je zdelo. Kako ste rekli? Bujraši. Bujraši pa so torej poskušali zajeziti reko Muro, da le ta ni poplavljala. Ja, prav ste ugotovili. Drugače pa so se ljudje preživljali tudi z lončarstvom, sodarstvom, izdelovali so izdelke iz bilja in šibja. Poslušajte, ženske, kaj resno povem. Poslušajte mene, kaj resno zapem. Na seni, na seli sem videl je že, ko ženske glončaro najrajši so šle. To vsakoj se svejti lončarsko blagal, pa vsakašče imeti svoj lonec v rokah. Prijazno zazove sem pridi lončar, bi dala en svetli dinar. Pa stari lončar pač slabo velja, mladi pa čudo do žensek ima. Polej, ko se vidi, kak rade so z njim, gospej ne ziščeju zasipat silov. Oj, deklice mlade, poslušajte me, če šteraše tudi lončara dobit. Zebloju ne de vročina jiba, lončari si morajo kriti zlov. Dobar dan, Bog daj! Dobar dan! Imate kakšne kvitre? Imamo, pa pridejo.
Čarnih oči dekla, zakaj si gizdava? Nej sanja zgizdava, vsakša dekla takša, štera ima ljubija, prstanek na prsti. Na širki ravnici so njive pšenice, v mestu raztepene naše vesnice. Živeli kmeta v klasi vzorijo, med njimi je prepelice čuti. Kmetov obraz je trd, poteze so železne in se nikoli ne razklenejo. Včasih delamo po 16 vrv, pa sem zadovoljen. Miško Kranjec je odkril Prekmurje in ostali Sloveniji pokazal pokrajino, kakršna je v boju za kruh, za zemljo. Zrejlo je, žito je, žuta slama, žalostna dekla, kaj nemaš le Boga. Ej, sejdi ta, sejdi, lastovica ti. Nasloni se, ljubav nam oplečati. Zrejlo je, žito je, žuta slama. Zrejlo je, zelđe je, žuto lišče. Zrejla je pšenica, žuta je slama. Zrejla je pšenica, žuta je slama. Med žanci na polju je veselo bilo. Žvenket je bil oster, kosec ta pravi, pobiralka pa sikdar na pravoj razdalji. Mladež s polvrstami igra se lepo, skladajo snope, puno krija pa bo. Znojno si čelo obriše fante, vpraša sestrico, ge püt razvodov je. Zvon zazvoni, poldne je, vode več ni. Oče da križ, k molitvi povabi, zahvali za krujse, ki zrasel je davi. In potem pojejo mašini, pojejo ves dan in pozno v noč.
No, kljub temu, da so ljudje med žetvijo težko delali, niso jedli tako dobro kot na gostijah in praznikih, ker mesa in drugih dobrot pač ni bilo. Na polju so si mazali črn kruh z zaseko in ocvirki, včasih je gospodinja dodala še vrtanik, doma pa so prijali dödoli pa zlejvanke. Eksi, peksi, pumpar, deksi, alec, balec, pezdec, bum. Aba, faba, duma, nej, vini, vani, bum. Ha, ha, ha. Alala, salala, sigole, sat, libude, lobude, knojt. Alala, salala, sigole, sat, libude, lobude, knojt. Alala, salala, sigole, sat, libude, lobude, knojt. Mi pa tak znamo. Eden, beden, dva rogla, zvuk te gleda dol z neba. Zdaj se pojdemo v ringarajo. Ja. Ringa, ringa, raja, muca pa nagaja, kuža pa priteče, pa se na tla pomeče. Kokotki kiriče, čipke, čopke kliče, budka kokodajca, ker je znesla jajca. Kikiriki! Da se pojdemo škaricam. Ja. Dober dan, gdje su škarica? En ta primekšno štepke. Štep, hodi se. Tam, pište to, daj že. Zdaj sem pa jaz ustala. Dobar dan, gdje su škarica? Eto pri pišteke. Daj sem pa jaz ostal, naj vam bo. Dober dan, gdje su škarca? En ta pri pišteke, eno me. Idemo se žganika. Ja! Kako si navrgla? Joj, kak si navrgla. Ti si lepa. Pati malo. Ti si ti lepa. Ti si vajleva. Pati malo na mene. Ova. Jaz kako te eno bili. Ti si lepa, ti si pa najlepša. Ajde, deca, idemo zdaj domov. Ja! Dečke, idemo se peckati. Ajde, jam prvi vdoru. Ajde, ko te vidimo. Dobro. Dobro si daro. Zdaj pa jaz. Samo pa ja pokažem. Ajde, ko te vi še vidimo. Jaz sem na vrste. Darja še naj bil. Jaz. Ojdi ti. A ti stopu. Dečke, se vi pa tejte vleč. Zvoni siren. Ajde idemo. Glejče! Zmagali mu. Dekle, gdje su mišice? Ja, dan mišicu, vejmo, zdaj pokažemo. Ajde, še ajde. Ne pa si shodnula. Jaz už dekle, kaplete kak zrele gruške. Ote dekle, kad sme nekaj skoči. Ajde. Slišal. Vidi kaj šmartile. Sleču. Dobro. Ajde. Ajde, še enkrat moramo. Dečki, ne je važno samo to, tu i to. Ote dečki, ko mi nekaj pokažemo. Ajde, idemo. Dobro. Zdaj ste me znorili. In se samo vči.
Zdaj pa ja, zdaj pa mi pa to pokažemo. Naj ti bo. Kamo pa bio tako tata? Prav, ko vidimo študence. Joj, kako prisrčni so tile otroci in tako lepo, belo so oblečeni. Ja, v preteklosti je Gvant Prekmurcev rasel na polju, kajti oblačila so lanena. Lan so posejali in ko je cvetel, so bila naša polja modra, potem so ga poželi, trli, predli in stkali, dobili so blago in iz njega zašili vse potrebno. Ko sem leta dobro čul, Gvanta pa šalju snemate, ne pa malo počakajte, časi vani napravimo. Imate šavljenje, pa probajte, če to vam dobre.
Gelem, gelem, lungo drumensa, maladile bahtale romensa, aromale catar tumen aven, et sarensa bahtale romensa, aromale acevale. Anega, dvanega, trenega, čiča, pinga, linga, smokava, rokava, divane, diks. No pa, kak paži ta Odi, jaz ti dam jesti. Ne ti mate mlejko. A ti tudi, Po izrazu sodeč ste kar malo začudeni, ne? Vi ste pri nas v Prekmurju, tako kot sem že prej povedal, živeti poskušamo v sožitju. Poskušamo se razumeti in si pomagati. In tako je tudi z madžarsko narodnostjo.
V preteklosti pač ni bilo lahko in zato so si številni Prekmurci boljše življenje poskušali ustvariti s pomočjo sezonstva in izseljenstva. V življenju je malo enakih cest, malo takih topolov kot naši, malo kje je taka tužeča bolest, prepasana s sezonskimi časi. Na svetu je malo takih streh, nad katerimi gnezdijo štorklje in odletijo v odlistanih dneh s črnimi krili čez morje. Ko pa pride pomlad med vasi, ko v ogradih češnje vcvetijo, prek vseh križem razpetih poti, kraje domače priletijo. V življenju je malo takih krajev, malo štorkelj, ki se vračajo vanje in v gnezdih razpredajo sanje mladih ljudi in mesecev maja. Že cvetijo spominčice na obali ob jezeru. Že cvetijo, že cvetijo spominčice, ko pa rože ovenijo na oku mi leže mrak. Daj prinesi, mi prinesi šopek plavih spominčice, ko pa rože ovenijo na oku mi leže mrak. Daj prinesi, mi prinesi šopek plavih spominčice. Ljudje odhajajo. Odhajajo zaradi takšnih ali drugačnih razlogov. Odhajajo daleč, morda celo zelo daleč. Največkrat se vračajo, včasih pa tudi ne. Samo divje gosi, race in štorklje so ohranile spomin nanj. Še vedno obiskujejo stare kraje, toliko primernih kotičkov še vedno najdejo, da si za čas odpočijajo. Naš človek, ki se je bil, rodil, živel in umiral v tem močvirju s pravitno predanostjo v Božjo voljo, pa je še izkopal jarke, da so tekle vode, izsušili so se jarki, ravanje prepredel z njivami in travniki, s traktorji je preoral polje,
zasejal zlato pšenico. In glej, pšenica mu je stoterno, tisočerno obrodila. Človek, ta nekoč na večno revščino in močvirje obsojeni poljanski človek, je stopil na svetlo pot prihodnosti, da samo jesen, ta večno tožna jesen, prinaša poleg klica divjih rac in divjih gosi tudi nekaj nepotešljive žalosti, kar pa nikakor ne more prebuditi, še manj priklicati v naše življenje močvirske preteklosti, je zapisal Miško Kranjec. V Prekmurje in svoj rojstni kraj se bomo vračali z enako ljubeznijo, z enakim vznemirjenjem, z enako željo po duhu zemlje, travnikov in gozdov. Vendar se bomo vračali s strahom in stisko, ali bomo svoj domači kraj še lahko videli tako, kot so ga oblikovale pomladi, poletja, jeseni in zime. Tako je razmišljal pisatelj Ferdo Godina. Tankre myre je lipo, malu breg je malu dol. Tankre myre je ravnica, ginam valovi pšenica. Stari mlina myri plava, prek vode še vozi brod, dol po šanci reca plava, kreci steli se ni plot. Stara iža slamov krita, v kakšuj vesišče stoji, na bregaj med trsjem skrite, lejpe vinske so kleti. Tako kot štorklje, še pogosteje se v rodno pokrajino vračajo naši dragi Prekmurci, ki so vse povsod, kjer živijo, ponosni Prekmurci. Pesnik Branko Šemen, beltinska Vladeka, Poredošev pa Kreslinov. O pridnem delovnem Prekmurcu, ki je ponosen na svoje korenine in se rad vrača, pričajo številni doktorji znanosti iz naše pokrajine. Predan Möri je bil domačin filozof Štefan Smej in seveda bi jih lahko še našteli. In če smo prejle že omenili, Vlado Poredoš, ko so lipe cvetele. Prijetno popoldne in hladen vetrič pod krošnjami starih dreves. Klopca v gaju, brstenje v maju, poslušala ptičke žgolet. Najprej malce sproščeni klepet, kako lepo je živet. Gradiva načrte, tvoje oči so zazrte v serijo mojih besed. Pa sva sanjala vikenda moja, gradila bajtov zagorje. Tako lepo je sanjati v dvoje, da ni res, to ni res. Ko so lipe cvetile in bil je lep maj, sva šla na sprehod v gaj. Ko so lipe cvetile in je bil maj, sem na klopci obljubil ti raj. Ko so lipe cvetile in bil je lep maj, sva šla na sprehod v gaj. Ko so lipe cvetile in je bil maj, sem na klopci obljubil ti raj.
bil v tvoji torbi, kar naprej je brenčal, najraj bi ga v grmovje zagnal. Postala si živčna, kasneje še zbirčna, počasi izgubljam te. Pa sva sanjala vikend na morju, gradila bajtov za gorje, da to pripeljal vse on je z beveje. In si šla, si odšla, ko so lipe cvetile in bil je lip maj. Sva šla na sprehod v gaj, ko so lipe cvetile in je bil maj. Sem na klopci obljubil ti raj, ko so lipe cvetile in bil je lip maj. Sva šla na sprehod v gaj, ko so lipe cvetile in je bil maj. Sem na klopci obljubil ti raj, ostal je spomin na maj. Ostal je spomin na maj. Hvala lepa. Če smo bili na levem bregu Mure z Vladom Poredošom in njegovimi sinovi, stopimo zdaj še na desnega s pesnikom Markom Kočarjem. Preštja vam bom balado o Pepeki, Vojcarovemi sine. Samo ena izmed zgodb iz spomina naših prleškov dedekov. Na Brebrovniki Cimprača, pot nabit pa nizki strop, kišta, krušna peč pa štrozok, miza z lompico pa klop. Tu se Pepek je narodja, tu je prišel Čeh na svet, te na funkušni pondelek leta 1905. Vojcari, glih tako kak drugi, naš pa ov pa vsakši breg, ilovci, železne dveri, veličane, hum tam prek. Vek in zemljo, mal in delo, kak je zapoveda Bog. Vse okoli pa gorice, Radomerščak, Slomjak, Kok, med goricami Cimprače, Vinski vrh, pa Bolenščak, pod Cimpračah pa Srmaštvo, Kajžar, Cüber, Gresovčak. Dece bilo je več kak kruha, dosta jih je moglo v kraj od duma, hlopci, dekle, vek in kmetom v ljudski kraj. Pepekove sestre, brate, en za ovin furt so šli. Pepek pa je doma ostal, če se oče kaj zgodi. Koga god je Atek dela, Čeh je sikdar bije žin. Kcoj se gleja pa se včija, Vojcar oča, Vojcar sin. Šolo hoda je k Mikloši, peški v grabo, peški v breg. V taški toblica pa krojda, pod nogami blato, sneg. Cesta, kuje, bagerlije, žmetni vozi spüčli vred. Vsak še den na poti v šolo Čeh je seja beli svet. Seja je, pa doma osta. Sin je osta, Atek ne. Dovek cesari pa vere, z grobo nege Bog vegi. Dela Pepek po goricah, dela flisik vsak še den, tak spomlodi, kak poleti, tijan globokov jesen. Dela bar za žakelj mele, pa za mamo, Vojcar, sin, furt pa samo trto boža, najč preštima ne deklin. Kople štica nori gula, veže cepi pa sadi, nosi pito, gor pobira, trga reže pa škropi. Trto poskuzej že spozna, ve kak joče Savignon, kak burgundec, kak silvanec, kak veltrinec, kak šipon.
da je na malo mešo prv vseh svetih peja zvon, mami, ki nas sveča vtrne. Sin je ostal v čistar son. Dela Vojcar cele dneve. Dela tako, kak sikdor pred. Dela votlim gospodorom, kad imeli puno gled. Nič ne nica, nič ne trica, samo suhi kruh da ja, samo šmarnico da pija, pa par mrzli peči spa. Tak je za en betek prišel. Že je kašla krv pa gnoj. Samo je klopotec sklepla, kdaj so trigo nesli doj. Na brebrovniki sem pračal, gnes man neše v jej kamin. Cajt na britevi pa v grabi, liže z križov doj spomin. Spoštovani, tak je pogled na Prekmurje v preteklosti, povezan s sedanjostjo in v očeh naših najmlajših, ki spoznavajo korenine, poskušajo ohranjati vrednote svojih prednikov in na njih graditi svojo bodočnost. Poganjajo globoke korenine, ki jih tudi najhujši viharji v velikem globaliziranem svetu ne bodo mogli izkoreniniti. Opa. No, kako sem vam pa jaz všeč? Kot prava Prekmurka, ja. To pa še imate malo za popovd, do koma te šli, pa srečno. Najlepša hvala. No in kot bi rekli po domače, z Bogom pa pridite še kaj.